Glasba je posvečeno kadilo življenja. Tako je zapisala v svojo prvo pesniško zbirko Prgišče vaša kolegica, pesnica in profesorica slovenskega jezika in književnosti Marjetka Krapeš. Kratko in jasno, saj je glasba univerzalni jezik, ki ne potrebuje pojasnjevanja, da se dotakne src. Zato, ker se nocoj želimo v lepem in dobrem dotakniti vaših v teh časih težko preizkušenih src in uma, volje in vztrajnosti, smo vas, spoštovana ministrica za izobraževanje, znanost in šport, doktorica Simona Kustec, spoštovani predsednik odbora za podeljevanje nagrad Republike Slovenije na področju šolstva, profesor dr. Boris Aberšek, ter predvsem vas, spoštovane nagrajenke, spoštovani nagrajenci, pozdravili z glasbo. Poseben pozdrav gre tudi vam, lanski nagrajenci in nagrajenke, ki ste bili zaradi razmer deležni zgolj virtualne proslave in samotnih podelitev v dvoje, kar pa nikakor ne zmanjšuje teže vaših nagrad. Veseli smo, da ste danes z nami in boste uživali v tem večeru. Da bi torej letošnji in lanski lavreati ta večer pozabili na vse težave neusmiljenega časa, da bi do obisti podoživeli svoje ustvarjalno življenje ob najvišjih nagradah, ki jih podeljuje Republika Slovenija učiteljicam in učiteljem. Vse spoštovanje in čast vam gre, nagrajenke in nagrajenci. Zato se bo ta hip himna naše države zapela predvsem vam. Živino si narodi, ki hrepeni dočakat dan, da koder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Da rojak prost bo vsak, ne vrakle sosed bo mejak. Da rojak prost bo vsak, ne vrakle sosed bo, ne vrakle sosed bo mejak. Spoštovana ministrica za izobraževanje, znanost in šport, profesorica doktorica Simona Kustec, vljudno vas prosim, da nagovorite letošnje nagrajence državnih nagrad in publiko v dvorani. Spoštovani nagrajenke in nagrajenci lanskoletnih in letošnjih nagrad Republike Slovenije na področju šolstva za leto 2021 in 2020. Spoštovani učiteljice in učitelji, ostali pedagoški delavci in delavke. Spoštovani profesor dr. Boris Aberšek, predsednik odbora za podeljevanje nagrad Republike Slovenije na področju šolstva. Spoštovani kolega, državni sekretar Damir Orehovec, spoštovani direktor Zavoda Republike Slovenije za šolstvo, dr. Vinko Logaj, spoštovani članice in člani odbora za podeljevanje nagrad Republike Slovenije na področju šolstva, spoštovani ostali visoki gostje, udeleženke in udeleženci današnjega dogodka. V čast, veliko zadovoljstvo in še večjo odgovornost mi je, da vas lahko na današnji večer nagovorim in vam izrečem
znak zahvale ob letošnji slovesni podelitvi najvišjih nagrad Republike Slovenije na področju šolstva. Vaših nagrad in praznika našega slovenskega vzgojno-izobraževalnega procesa in prostora. Delo, ki ga dnevno opravljate, pedagoški delavke in delavci, je delo za naše otroke, je delo za našo celotno družbo današnjega in jutrišnjega prostora in časa. Vi tudi najbolje od vseh veste, da to ni običajno delo, ampak je to sestavni del vašega vsakdana, tudi prostega časa. To je poslanstvo. Je del našega skupnega, družbenega, medsebojnega spoštovanja, v tej povezavi ugleda in zaupanja. Zaupanja v vas kot strokovnjake na področju vzgoje in izobraževanja in na vas kot ljudi. Zaupanja v nas kot družbo, ki je utemeljena na znanju. Za vsako zdravo in v prihodnost usmerjeno družbo je učiteljsko in vzgojiteljsko delo in naš odnos do njega obraz celotne družbe, njenega znanja in predvsem tudi vrednot. Je eno od najbolj spoštovanih in uglednih poklicev v vsaki zdravi, dobri družbi. Je temeljni steber vsakokratnega odkrivanja, prenašanja in osvajanja tudi novih poti proti obzorjem novega, drugačnega, do sedaj nepoznanega. To počnete vsak dan, vsak trenutek. In zato mi dovolite, spoštovani učitelji in učiteljice, da vam, vaši profesionalni skupnosti, ob tej priložnosti najprej še enkrat čestitam ob včerajšnjem svetovnem dnevu učiteljev in vas na tem mestu jasno in glasno naprošam, da s svojimi znanji, odnosom in skrbjo za vaše lastno stalno izpopolnjevanje, za vaš prenos in vaše delo predstavljate prvi svetilnik razuma v družbi. Spoštovani in dragi nagrajenke in nagrajenci lanskih in letošnjih nagrad Republike Slovenije za šolstvo, vaš doprinos k vsemu do sedaj opisanemu ima v vseh že omenjenih pogledih še večjo, dodatno še bolj izjemno težo. Ima največjo vrhunsko vrednost. Popis vaših strokovnih in osebnostnih zgodb je impozanten, veličasten za enega samega človeka. Govori pa hkrati o najvišji kakovosti na področju vzgoje in izobraževanja naše družbe, države in v tej povezavi tudi našega ugleda in moči znanja naše male države, tudi izven njenih meja. Govori o vaših življenjskih in izjemnih dosežkih, od predšolskega, osnovnošolskega, srednješolskega, visokošolskega, do področja izobraževanja otrok s posebnimi potrebami, šolstva pripadnikov slovenskih manjšin v sosednjih državah in po svetu in tudi izobraževanja odraslih. Govori o razvoju pedagoške prakse in teorije v slovenskem prostoru in izven njega. Govori o temeljnih vrednotah, pravicah in tudi odgovornostih v vzgoji in izobraževanju naše države. Je plod vašega dolgoletnega, profesiji in njenemu razvoju predanega dela. Daje najbolj svetlo
in človeku predano podobo vzgojitelja, učitelja, mentorja, vrtčevskega, šolskega, fakultetnega, izobraževalnega prostora naše družbe. Manj vidno, a zato še toliko bolj spoštovanja in občudovanja vredno, je tudi dejstvo, da je za vsemi vašimi osebnimi potmi skritega mnogo odrekanja, številne neprestane noči, stisnjeni zobje, mnogo nerazumevanja, dvomov, osebnostnih in družbenih o tem, kar počnete. Ampak vi ste vse to znali in zmogli prebroditi, z dvignjeno glavo vse to premagati in iti dalje, proti najvišjim vrhovom novih znanj, veščin in vrlin. Vaš uspeh govori o uspehu tudi naše družbe in naše države. Spoštovani nagrajenke in nagrajenci, v izjemno čast mi bo, da vam bom danes lahko v imenu Republike Slovenije osebno podelila najvišje nagrade na področju šolstva v Republiki Sloveniji. Za dobro naše družbe, za njen in vaš osebni navdih vas prosim, medsebojno povezujte vaša vedenja, vaše izkušnje, vaša znanja, delite jih v in izven šolskih prostorov. Sebe in vse nas učite novega, kreativnega, povezovalnega, spoštljivega in hkrati drznega in inovativnega. Premikajte mejnike modrosti za odgovorno in na znanju temelječo družbo naše skupne prihodnosti. Moj poklon in iskrene čestitke, spoštovani nagrajenke in nagrajenci Republike Slovenije na področju šolstva. Vsega dobrega na vaši nadaljnji poklicni in osebni poti vam želim. Hvala za vaše besede, gospa ministrica. Spoštovane nagrajenke, spoštovani nagrajenci, če vam lahko kaj zavidamo ob odgovornosti, ki jo nosite in ob vsem, kar vam teži, vam zavidamo, da ste v svojih razredih med iskrenimi ljudmi, čisto majhnimi in tistimi, ki mislijo, da so že veliki. In čeprav niso preproste vse stvari, je mladost, v kateri ustvarjate in ki jo ustvarjate, nekaj, kar vas žlahtni in dela za vedno mlade. Lutnja je ubita, ugasnil je čas. Ogenj je izgubil svoj jarki obraz. Strmo, uporno gre trpki mir, srca se useda, neba ni nikjer. Takrat zaihtiš za tisoče ljudi, takrat zaihtiš in to še nisi ti. Vate pride drobna, drobna ptica, ona sladko žalost zvabi ti na lica. Kaj jo je prignalo, odkot je le prišla, čisto noč
spominjanje je trudno, današnji dan boleč. Mislit, kaj še pride, je več kot odveč. Tesnoba je povsod, kjerkoli vas odreš, in najbrž si nikoli do kraja ne prispeš. Kaj jo je pregnalo, odkot je le prišla, čisto noter vode, jogat lastovka. Kaj jo je pregnalo, odkot je le prišla, čisto noter vode, jogat lastovka. Morda zato izbrala ravno je srce, ker tam je toplo, toplo, zato ker smo ljudje. Kaj jo je prignalo, odkot je le prišla, čisto noter vate, jogat lastovka. Učitelj vsak dan pripravlja parado znanj. Na njej so učenci konjeniki, zavezanimi očmi previdno stopajo po predpisanih poteh. Nekateri prisluhnejo svojim nerojenim otrokom, se v divjem diru zaženejo na celino prihodnosti in osrečijo učitelja. Tako precejeno je vaša kolegica in pesnica Marjetka Krapeš ujela srž in srečo vašega poklica. Komisija za podeljevanje nagrad Republike Slovenije na področju šolstva za leto 2021, ki ji predseduje profesor dr. Boris Aberšek, je prepoznala vašo izjemnost. Zato vas, spoštovani profesor dr. Boris Aberšek, vljudno vabimo k besedi. Pot do odra je dolga, zato predlagam, da vsakega pospremite nanjo z aplavzom. Hvala za najavo, dame in gospodje, spoštovana gospa ministrica. V čast in veselje mi je, da lahko povem par besed na tem svečanem dogodku in z ozirom na to, ker smo začeli ta dogodek nekoliko drugače, ker smo začeli ta dogodek dosti bolj veselo, z poskočno glasbo, bi morda tudi moj govor bil nekoliko drugačen, morda malo bolj vesel, malo bolj, pa kaj vem, skratka. Ugotavljam, da je pravzaprav zelo lepo vas videti. Ugotavljam, da tako kot je bilo lansko leto, zelo težko se pogovarjati s temi žarometi in pravzaprav bistvo učiteljskega poklica je, da dobimo neke povratne informacije, da dobimo odziv nazaj in to je zdaj ta trenutek. Morda ugotavljam lahko tudi nekaj dobrega. Dejstvo je, da se nahajamo v nekem tunelu, v nekem prostoru, v nekem prostor časa, kot bi fiziki rekli. In pravzaprav zadeva je lahko tudi optimistična. Vemo, da je v tem tunelu, na koncu tega tunela tudi svetloba. Vidimo, približujemo se nečemu. Lahko bi razmišljali, ali je ta svetloba sonca, nekaj pozitivnega, ali morda
samo vlak na koncu tunela, ker ne vemo točno, v katerem tunelu smo in se nam približuje, ampak definitivno bodimo pozitivni in razmišljajmo, da je to sonce, svetloba, ki nas obliva. Kot pedagogi bi lahko zdaj v tem trenutku naredili anketo, kaj si pa vi mislite, no? Ker smo v digitalni dobi, bi lahko rekli, ok, naj bo digitalna anketa, neki mentimeter uporabljamo ali karkoli drugega. No? Žal nimamo za to časa, moram povedati, gospa Lenart je rekla, 5 minut imaš in nič več, no? Verjetno ne bom tega uspel nekako obdržati, ampak upam, da vseeno ne bo tako grozno. No? Zagotovo pa vem, da je danes čas svetlobe, da je danes čas optimizma, da je v tem tunelu se prižgala neka luč, ki nam daje, ki nam kaže pot, kako pravzaprav iti iz tega. No? In z njo se je ustvaril nek trenutek veselja in z njo se je ustvaril nek trenutek ponosa, bi lahko rekli. Ponosni smo, ker smo prvič v zgodovini teh nagrad združili 2 generacije. Združili smo generacijo lansko, s katero smo delali nadaljavo, lahko rečemo, in generacijo, letošnjo generacijo, ki je tu. Dragi nagrajenci, žal tu ni vseh, ki sodelujejo ali pa so sodelovali pri vašem uspehu, ki cenijo vaše delo. Tukaj ni morda vseh vaših najbližjih, vseh vaših tesnih sodelavcev, pa tudi učencev, dijakov, študentov, vseh tistih, ki bodo ustvarjali ali že ustvarjajo to našo družbo, družbo današnjega dne in družbo prihodnosti. Ni vseh znanstvenikov, ni vseh umetnikov, ni vseh gospodarstvenikov in ne nazadnje tudi ne vseh politikov, ki so bili nekoč vaši učenci. Vseh, ki so to, kar so, samo zaradi tega, ker v bistvu so šli po poti vašega osveščanja, osvetljevanja in poučevanja. Odbor za podeljevanje nagrad Republike Slovenije na področju šolstva je bil imenovan v sestavi dr. Eva Klemenčič. Eva, oprosti, še vedno se ne upam poskušati povedati tvojega drugega priimka, no, morda sem do 2. leta z trdno vajo naučil, magister Majde Završnih Puc, pa gospe Janje Bogataj, Vlaste Sagadin, Nine Jelen, Bernarde Trstenjaka, pa da moški smo počasi verjetno morali malo začeti boriti za svoje pravice. No. Skratka, v komisiji so tudi dr. Andrej Brodnjak, magister Marko Sterle kot člani in članice in jaz kot predsednik. Strokovno in tehnično delo te celotne komisije pa je suvereno vodila, nas usmerjala in organizirala vse zadeve gospa Rosanda Lenar, za kar ji sledi še posebna zahvala. No, gospa Lenart, upam, da je to tudi prvič, da sem vam ploskali, no, da sem malo naredil nekaj v tej smeri. Pred nami so bile težke odločitve, moram reči, no, in lani, in letos, ogromno odličnih ljudi, ogromno ljudi s karizmo, ogromno učiteljev, predanih svojim poklicom, ampak tako kot je na vsakem tekmovanju, imamo neke omejitve in teh omejitev smo se morali držati. No, sedaj pa morda k tistem obveznem delu poročila oziroma to, kar je bistveno za termin poročilo, no, da ne bom izpuščal zadeve. Tistih 5 minut za malo bolj hitro govoril, no, tako da naj vas ne moti, no, stvari se lahko skrčijo tudi na ta način. Skratka, lani leta 2000 je v skladu z razpisanimi merili za dodeljevanje nagrad prispelo 29 predlogov, letos, leta 2021, žal le 18. Vsi bi si zaslužili priznanja in nagrade, bili smo pa, kot sem omenil, pri svojem delu pač omejeni. Zaradi kakovosti in števila vlog smo se odločili, da smo podelili za leto 2011 nagrad, in sicer 5 za življenjsko delo ter 6 za izjemne dosežke na področju šolstva. Letos pa se je nekoliko kazala, kaj bi rekli, pandemična utrujenost mogoče, no, in obremenjenost vseh vas od te
situacije, v katerem smo pač bili, prijavitelji je bilo manj in prijave so morda bile nekoliko manj skrbno pripravljene. Zaradi tega smo podelili le 10 nagrad. Naš cilj pri tem je bil, da spodbudimo prijavitelje, da pri kandidatih resnično izpostavijo tisto, kar je pomembno in da so te prijave pravzaprav res odraz njihovega dela in znanja. Tako smo letos podelili 3 nagrade za življenjsko delo ter 7 za izjemne dosežke, in sicer po 1 nagrado za področje predšolske vzgoje, 2 za področje osnovne šole, 1 za področje srednjega šolstva, po 2 nagrade za višje in visoko šolstvo ter po 1 za področje posebnih potreb, za področje izobraževanja odraslih, za področje dopolnilnega pouka slovenskega jezika in kulture za Slovence po svetu ter 1 za področje šolstva pripadnikov slovenske manjšine v Italiji, Avstriji in na Madžarskem. Pri svojem delu seveda tudi zagovarjamo tezo, da je potrebno v bistvu stvari čim bolj izravnati in pravzaprav ne tehtati ali ocenjevati nalog prijav samo z enim merilom, ampak v bistvu ta merila tudi delno prilagajati področju, na katerem smo. Področje šolstva je izjemno široko in v bistvu ima različne kriterije. Za konec dovolite mi, da ob koncu tega poročila izrazim zahvalo vsem, ki ste sodelovali v kandidacijskem postopku, od prijaviteljev do kandidatov, in predvsem slednjim gre zahvala za vse njihove izjemne dosežke in predvsem za to, da lahko dajo svetel vzgled vsem sodelavcem v vzgoji in izobraževanju in s tem kažejo vlogo in pomen učiteljstva v današnji družbi. In verjemimo vase, le če bomo verjeli vase, bodo tudi drugi verjeli v nas. Le če bomo cenili sami svoje delo in sebe, potem bodo tudi drugi cenili nas. In v letih 2021, v letih, kot jih še ni bilo, in upam, da je luč v tunelu bolj sončna kot tisti vlak, ki se nam približuje, da se nikoli več ta situacija ne bo ponovila. In ti leti, ki sta za nami, sta zares pokazali, kaj in kdo smo in kaj zmoremo. Čeprav morda se od drugih sliši več, čeprav so drugi bolj glasni, ampak v bistvu pomembno je, da sami vemo, kaj smo in kaj zmoremo. No, in če bi morda to zadevo zaključili, poslušali smo malo zgodovine z Platonovim rekom, ki bi zvenel približno tako, kot bom povedal, če bi on znal slovensko, ampak v bistvu zdaj se ne spuščamo v te malenkosti. Če človek zanemarja učenje, bo v konec življenja stopil hrom. In pravzaprav to je to poslanstvo, naše poslanstvo, poslanstvo učenja. Jaz se vam zahvaljujem za to, da nihče ni začel žvižgati, in da sem uspel povedati do konca. Spoštovani predsednik odbora, hvala za vaše poročilo, za vaše modrosti, iskrivosti in seveda tudi pretehtano izbiro. Cenjene nagrajenke, spoštovane gospe in seveda tudi gospodje, da ne bo zamere, k podelitvi nagrad gre tudi oficielno fotografiranje, kakopak. Zato ni bilo odveč, če ste za trenutek več postale in postali pred ogledali. To vsekakor ni nečimrnost, saj je prav, da greste najlepši in najlepše v zgodovino najvišjih nagrad na področju šolstva. Bistveno pa je, kako se počutiš. In takšen tudi si. I feel pretty, oh so pretty. I feel pretty and witty and bright and I pity any girl who isn't me tonight. Any girl who isn't me tonight. I feel charming, oh so charming. It's alarming how charming I feel. How charming I feel and so pretty that I hardly can believe I'm real.
dancing for joy for our love. Oh, you pretty, wonderful boy. Have you met my good friend Maria, the craziest girl on the block? You'll know her the minute you see her. She's the one who is in an advanced state of shock. She thinks she's in love, she thinks she's in Spain. She isn't in love, she's merely insane. Modest and pure, polite and refined, well-bred and mature and out of her mind. I feel pretty, oh so pretty. I feel pretty and witty and bright and I pity any girl who isn't me tonight. Any girl who isn't me tonight. I feel charming, oh so charming. It's alarming how charming I feel. Oh, charming I feel and so pretty that I hardly can believe I'm real. See the pretty girl in that mirror there. Who can that attractive girl be? Such a pretty face, such a pretty dress, such a pretty smile, such a pretty me. Such a pretty me. I feel stunning and interesting. Feel like running and dancing. Dancing for joy for our love. Oh, you pretty, wonderful boy. Spoštovana gospa ministrica za izobraževanje, znanost in šport, doktorica Simona Kustec in spoštovani predsednik odbora za podeljevanje nagrad Republike Slovenije v šolstvu za leto 2021, profesor dr. Boris Aberšek, prosimo vas, da podelita zaslužena priznanja. Spoštovani, v predstavitvenih filmih boste slišali le povzetke obrazložitev, popolne pa so natisnjene v brošurah. Gospe in gospodje, cenjeni gostje, nagrado za življenjsko delo na področju predšolske vzgoje prejme Radica Slavkovič. Radica Slavkovič je diplomirana vzgojiteljica predšolskih otrok in že 47 let deluje na področju predšolske vzgoje. Kar 35 let je bila vzgojiteljica, nato pomočnica ravnateljice, zdaj pa zaključuje uspešno delo ravnateljice vrtca Sežana. Njeno dolgoletno delo na področju predšolske vzgoje se odraža skozi uresničevanje načel kurikuluma za vrtce. Aktualnost in ustvarjalnost njenega strokovnega dela sta prepoznavni v številnih lokalnih, državnih in mednarodnih projektih. Kot izjemna mentorica, podpornica in strokovna prijateljica je bila zgled mnogim generacijam. Bila je aktivna članica v inovacijskem projektu Od doma v svet in aktivna udeleženka v projektih Jezik in kultura okolja ter porajajoča se pismenost. S svojimi strokovnimi prispevki in različnimi vsebinami je nastopila tudi na več mednarodnih konferencah. Njen prispevek pa je prepoznaven tudi v upravnem odboru Skupnosti vrtcev Slovenije, kjer je članica že drugi mandat. Življenje je mozaik, ki ga sestavljaš iz kamenčkov celo življenje do samega konca. V svoji karieri je veliko dogodkov, ki bi jih rada izpostavila, vendar sem se odločila za 3, ki bom nekako popredalčkala v naslednje. Prvo je opera, ki smo jo skupaj pripravili za otroke s svojimi sodelavkami, režiserjem Bojanom in glasbenikom Igorjem.
Drugi predalček bo zagotovo odpiranje vrtcev v zadnjih 11 letih. To so bili kar 3 novi vrtci, pa vrtci, ki so se adaptirali in dograjevali. In tretji predalček so pa tisti dogodki, ki so res zapisani za celo moje življenje, spomini na otroke, generacije otrok, staršev, pa tudi sodelavk in sodelavcev. Če izpostavim samo en dogodek v vsej tej karieri z otroki, bom rekla, to so bili razni pogovori na različne teme. Mogoče je en tak zanimiv, pogovarjali smo se o družini, ko deklica našteva, doma smo tata, mama, jaz in muca, ampak kje pa živi tvoja muca, jo vprašam, pred blokom in veš, in za njo skrbi soseda. In veliko še takih ženitnih ponudb mojih otrok iz vrtca, pa pogovori o vojni, o družinah, o športu, ki so vsak dan se dogajali v oddelku. Neizpolnjena želja je mogoče to, da se nisem naučila igrati kitare, vendar imam še čas se tega naučiti in obisk koncerta Erika Claptona nekje v tujini. Iskrene čestitke, vabilo v dvorano in ko se naučite igrati kitaro, vas povabimo k umetniškemu programu na podelitvi. Nagrado za izjemne dosežke na področju osnovnega šolstva prejme dr. Joško Lango. Bogato udejstvovanje na različnih področjih pedagoškega dela z učenci so odlike tega nagrajenega razrednega učitelja. Od samega začetka službovanja v svoje pedagoško delo vnaša inovativnost in drugačnost. Je soavtor berila Svet besed 4, soavtor učbeniškega kompleta Radovednih 5 za področje glasbene umetnosti v 4. razredu, avtor medpredmetnega priročnika Slovenija ali te poznam ter aktivni član projekta Erasmus+. Njegov izjemni prispevek se odraža tudi na področju glasbene umetnosti, ki jo je vedno podajal kot izrazito ustvarjalno dejavnost. Svojim načinom dela skozi glasbeno izražanje razvija pri učencih ustvarjalnost, inovativnost in domišljijo. Z uvedbo šolskega projekta Računalnik kot glasbeni instrument je učencem prikazal uporabnost vključevanja IKT v pouk glasbene umetnosti. Že več kot 20 let vodi interesno dejavnost Orfov okrožek. Svoje delo z učenci vsako leto predstavi na srečanju Orfovih skupin Slovenije. Njegovo vodilo pri pedagoškem delu je: življenje je pouk. V svoji pedagoški praksi sem vesel in ponosen kar na nekaj stvari, omenil bi pa predvsem vključevanje informacijsko-komunikacijske tehnologije v poučevanje glasbene umetnosti, notno opismenjevanje učencev v 4. razredu 8-letke oziroma v 5. razredu 9-letke in s tem v zvezi je nastala tudi doktorska dizertacija z naslovom Vključevanje informacijsko-komunikacijske tehnologije v poučevanje glasbene umetnosti. Prav s to sem se soočil na šoli, kjer poučujem, na osnovni šoli Majde Vrhovnik. Na poklicnem področju je želja kar veliko. Prva želja je prav gotovo povezana z povezovanjem s tujino in mednarodnim sodelovanjem, prav tako tudi mentorstvom posameznim študentom na pedagoški praksi. Nenazadnje zelo rad imam ljudsko glasbo, zato tudi nastaja knjiga Ljudska glasba in mi.
Spoštovani in spoštovane, nagrado za izjemne dosežke na področju osnovnega šolstva prejme Polonca Legvard. Polona Legvard s svojim dolgoletnim pedagoškim delom na področju razrednega pouka izvaja in preizkuša inovativen, organizacijsko učinkovit in raziskovalno naravnan pedagoški način dela. S svojimi prispevki širi svojo inovativno, drugačno prakso. Odlika njenega dela z učenci je močna individualizacija, usmerjenost v spremljanje napredka, smiselni in avtentični učni položaji ter poudarjanje vloge posameznika. Redno sodeluje z Zavodom Republike Slovenije za šolstvo. Sodelovala je pri uvajanju 9-letne osnovne šole, v nadaljnjih letih pa je bilo njeno delo prednostno usmerjeno na področje opismenjevanja, pouka slovenščine in začetnega naravoslovja, razvoja matematike ter dela z učenci s specifičnimi potrebami. Prispevek prakse Polone Legvard v izobraževanje in izpopolnjevanje učiteljev, študentov in ravnateljev ima neprecenljivo vrednost. Ker prihajam iz Maribora, naj omenim fenomen Mariborske pedagoške centrale, ki je izhajala pravzaprav iz mladinoslovja, kar pomeni, da so že takrat razmišljali o tem, da nekdo, ki izobražuje in vzgaja otroke, mora otroke tudi zelo dobro poznati. To, kar si štejem v čast, je, da ob srečanju z nekaterimi pomembnimi ljudmi, ki so soustvarjali to pedagoško pokrajino v Sloveniji, sem imela čas sodelovati in da so me na moji poti prepoznali in spremljali. Predvsem mi pa veliko pomeni to, da spremljam razvoj otrok od 1. do 3. razreda in te otroke srečujem potem tudi vse svoje življenje in sem neizmerno vesela, ko vidim tudi njihove uspehe v življenju nasploh. Umetnost je tudi eno področje mojega izraza, igram kitaro. Nekoč v srednji šoli sem pesnila in bila kantavtorica. Drugo področje je pa trenutno digitalno področje, to pomeni, da sem se pred leti začela ukvarjati z animiranimi filmi v sklopu pedagoškega procesa in morda najdem čas in priložnost, da izberem svoje kantavtorske pesmi, morda kdaj naredim kakšno svojo animacijo in se preizkusim tudi na tem področju. Nikoli ne bom pozabil razreda svojega, nikoli ne bom pozabil razreda svojega. Nagrado za življenjsko delo na področju srednjega šolstva prejme Nives Počkar. Svojo poklicno pot je začela kot učiteljica ter jo nadaljevala kot svetovalna delavka in nato ravnateljica osnovne šole. Vse aktivnosti in odgovornosti, ki jih prevzema nase, kažejo na njen agilni in proaktivni pogled na to, kako pomembno je biti ne le učitelj, ki živi svoje poslanstvo in ga razdaja drugim, ampak tudi organiziran usmerjevalec pedagoških procesov in razvoja znanja v šolstvu. Ima jasne strokovne cilje, je razvojno naravnana in kot direktorica Šolskega centra Ljubljana že 20 let odlično združuje pedagoško in poslovno vlogo. Angažirano vodi državne in mednarodne projekte, tvorno sodeluje v mnogih komisijah, strokovnih organih in odborih ministrstva, izobraževalnih ustanov ter lokalne skupnosti. Nagrajenka s svojim strokovnim delom, ki temelji na znanju in bogatih izkušnjah, deluje povezovalno, v slovenski šolski prostor vnaša ustvarjalnost za napredek stroke in izboljševanje pogojev dela v šolstvu. Najbolj sem ponosna na ljudi, s katerimi sodelujem, na to, da si zaupamo
in da smo skupaj en kvaliteten tim, kateri premagujemo vse izzive na naši poklicni in pa osebnostni poti. Moje 3 poklicne želje so, da bi Šolski center Ljubljana dobil veliko telovadnico, veliko športnih površin, da bi Evropska šola dobila svojo šolo, svojo stavbo in seveda, da bi se v državi uredil status ravnateljev po celi vertikali. Največja osebna želja je ta, da vsi, ki me podpirajo in da me podpirajo še naprej, predvsem pa, da mi povedo takrat, ko mislijo, da nimam prav. To se mi zdi neprecenljivo, da ti ljudje to povedo. Ok, dio. Nagrado za izjemne dosežke na področju visokega šolstva prejme Dr. Samo Kralj. Dr. Samo Kralj je eden redkih, ki resnično združuje 2 svetova, raziskovalnega in izobraževalnega. Njegov svet raziskovanja je sestavljen iz 2 neločljivo povezanih delov. To je temeljno raziskovalnega, kjer odkriva nove fizikalne zakonitosti, in aplikativnega, v katerem prenaša izsledke tega znanja na področje izobraževanja, kjer s svojim širokim znanjem, zagnanostjo in iskrivostjo že desetletja navdušuje študente. Ustvaril je trojček moderne fizike, ki ga sestavljajo kvantna fizika, relativistična fizika in fizika kompleksnih sistemov. Poleg tega je avtor številnih karikatur in poučnih stripov, s katerimi popestri svoja predavanja ter pogosto zahtevno znanje s humorjem približa strokovni in splošni javnosti. Dr. Samo Kralj ne le opravlja svoje poslanstvo na najvišji kakovostni ravni, ampak je hkrati inovativen in izjemen tudi na številnih drugih neznanstvenih področjih, ki niso del njegovega znanstvenega vsakdana. Njegova odličnost izhaja iz njegovega poslanstva biti najboljši prenašalec znanja na mlade generacije. Izpostavil bi predvsem čas, ko sem se vključil v evropski projekt laboratorij v kozmologiji. In tu je bila taka velika izkušnja za mene, zato ker tu smo bili raziskovalci iz vseh različnih področjih znanosti, kozmologi, kondenzirana fizika, delčkarji, in da smo se razumeli, smo mogli govoriti čisto enostavnem jeziku. In takrat sem v bistvu spoznal, kako je fizika enostavna in kako se lahko preliva znanje iz enega področja na drugo področje, in v bistvu to zdaj uspešno prelivam na študente. Rad bi, da se izkaže, da te stvari, ko preučujemo, da so pravilne. Zato recimo eni taki odprti problemi, ki so v naravi, je temna energija, temna snov, in v bistvu te stvari lahko mi preučujemo analoge v tekočih kristalih, in upam, da smo na pravi poti. Iskrene čestitke. Zdaj pa si za hip oddahnimo od svečane vznesenosti. Gospa ministrica, gospod predsednik, zaslužite si trenutek odmora in glasbenega užitka.
naj po tem valčku dobijo svoje življenjem in delom zaslužene nagrade še preostali nagrajenci. Zato vas, spoštovana gospa ministrica, spoštovani gospod predsednik, zopet vabimo na oder k podelitvi nagrad. Nagrado za izjemne dosežke na področju visokega šolstva prejme Jelena Sitar Cvetko. Profesorica Jelena Sitar Cvetko je strokovnjakinja na področju filmskega, gledališkega in lutkovnega izobraževanja. Predvsem lutkovno področje je v središču njenega zanimanja, saj je v svojem umetniškem in pedagoškem delovanju vpeljala in razvila raznovrstne preobrazbe klasičnih oblik lutkovnega gledališča. Od ročnih lutk, marionet in oživljanja predmetov. Še posebej je ustvarjalna pri svojem pedagoškem delu, pri predstavitvi domačih in tujih del, kjer študenti preizkuša številne inovativne tehnike, ki porajajo izjemne estetske užitke. Njeno mentorstvo pri praktičnem delu z lutko je prispevalo številne estetske načine delovanja, kar se kaže v izjemnih komunikativnih predstavitvah, ki presegajo pričakovanja na področju lutk v visokošolskem izobraževanju in posledično seveda tudi v celotni izobraževalni vertikali. Poudariti je treba tudi njeno mednarodno udejstvovanje, saj je med vodilnimi lutkovnimi pedagoginjami v Evropi, hkrati pa velika umetnica s številnimi gostovanji in prestižnimi nagradami. To je optična prevara. Lepo je to, da lahko učim umetnost in lepo je, da lahko umetnost delam. Mislim, da če ne bi umetnosti delala, je ne bi mogla učiti. Mislim, da imam privilegij, da se ukvarjam z eno stvarjo, ki je učlovečila ljudi in da poskušam svojim študentom in svoji publiki to nekako dokazati. Najlepše je, kadar ljudje odkrijejo v sebi nekaj novega, zato da pa oni odkrijejo v sebi nekaj novega, moraš pa ti kar naprej sam sebe preizpraševati in se pri tem ne smeš ustaviti. Ker če se ustaviš, potem se bodo tudi oni nehali spraševati. Lepo bi bilo, če bi umetnost spet dobila eno mesto v družbi, ki ji gre, in da bi nam ne bilo nerodno več povedati to, da smo umetniki in da nas pri tem ne bi več čudno gledali. Mislim, da je to težava, da se umetnost spravlja tako na rob družbe, zato ker je to nekaj, kar dela družbo kulturno in človeško. Nagrado za izjemne dosežke na področju poučevanja otrok s posebnimi potrebami prejme Doktorica Aksinja Kermauner. Doktorica Aksinja Kermauner se na osebnem, strokovnem in znanstveno-raziskovalnem področju aktivno posveča razvoju inkluzivne pedagogike in promociji čim učinkovitejšega vključevanja otrok s posebnimi potrebami v širšo družbo. S svojim raznolikim delom ruši stereotipe o osebah s posebnimi potrebami. Pomembno prispeva k teoriji in praksi udejanjanja inkluzije pri nas in v tujini, popularizira paradigmo vključevanja oseb s posebnimi potrebami ter svoje znanstveno znanje vključuje v razvoj vzgoje in izobraževanja otrok s posebnimi potrebami, njihovih prihodnjih učiteljev in širše javnosti doma in po svetu.
Njeni vidni dosežki se kažejo v objavah številnih znanstvenih in strokovnih člankov ter gradiv s tematiko otrok s posebnimi potrebami v domačih in tujih revijah, v avtorstvu že več kot 30 leposlovnih knjig za otroke in odrasle, v vodenju projektov za senzibilizacijo okolja, v okviru katerih so razvili prilagojene pripomočke, igrače in okolja za slepe in slabovidne, ter izdali tipne knjige in knjige v lahkem branju. Ja, moj največji uspeh v življenju je pravzaprav, da sem naredila doktorat pri 54 letih z 4 problematičnimi najstnicami in pa zelo zahtevno službo. Drugače pa osebni uspeh je pa prav gotovo, da sem te 4 najstnice problematične, kot sem rekla, spravila do tega, da so zdaj odgovorne in čudovite človekinje postale. Pa mogoče še to, da naprimer ravno pred nekaj dnevi me je povabil bivši učenec na svojo 30-letnico ali študentka, naprimer mi je poslala slikico hčerke, ki jo rodila. To mi daje vedeti, da je to tisto, za kar sem poklicana. Ja, v življenju bi želela napisati še učbenik za predmet, ki ga predavam na Pedagoški fakulteti Univerze na Primorskem, metode dela s slepimi in slabovidnimi. Potem seveda napisati še kakšno otroško in dobro otroško in mladinsko knjigo. Mogoče celo se naučiti ruščine, ker imam ime iz ruskega romana, in pa vsekakor preživeti več časa s svojimi 6 vnuki. Nagrado za izjemne dosežke na področju izobraževanja odraslih prejme doktorica Tanja Možina. Doktorica Tanja Možina je po zaključenem študiju sociologije na Fakulteti za družbene vede svojo poklicno pot začela na Andragoškem centru Republike Slovenije, kjer je kot vodja središča za kakovost in izobraževanje zaposlena še danes. Njeno izjemno delo odlikujeta poglobljen študij in vizionarstvo. Odraža se v številnih rezultatih, ki so najbolj prepoznavni pri konceptualni izgradnji nacionalnega sistema presojanja in razvoja kakovosti izobraževanja odraslih, ki ga je mogoče dopolnjevati in preizkušati v praksi. Kot pobudnica je na Andragoškem centru zasnovala slovenski model za presojanje in razvijanje kakovosti, poimenovan Ponudimo odraslim kakovostno izobraževanje, ki so ga uspešno preizkusile mnoge organizacije. Svoje delo je nato nadgradila še z uveljavljanjem zelenega znaka kakovosti, za pridobitev katerega si vsaka 3 leta prizadeva večina organizacij, ki izobražujejo odrasle. Doktorica Tanja Možina je svojim bogatim znanjem sociologije, pedagogike, andragogike ter raziskovalne dejavnosti pomembno prispevala k razvoju izobraževanja odraslih v slovenskem in mednarodnem prostoru. V lepem spominu mi bo ostal čas, ko smo skupaj s praktiki orali ledino pri uvajanju samoevalvacije in drugih pristopov, ki pomagajo odraslim do kakovostnega izobraževanja v prakso. Ko danes vidim, kako tisto, kar smo pred več kot 20 leti sejali, rojeva sadove, na nek način živi svoje življenje, se mi zdi, da je moje delo osmišljeno. Se mi zdi, da je ta čas, ki ga zdaj živimo, še posebej pokazal, kako močnega zaveznika imamo v učenju, in to ne samo v mladosti, ampak v vseh življenjskih obdobjih. Tako da krepitev enakovrednosti izobraževanja odraslih v celovitem sistemu izobraževanja v Sloveniji je zaveza vseh izobraževalcev odraslih, torej tudi moja lastna. Želim pa si, da bi to bila vedno bolj resna in iskrena zaveza tudi vseh odločevalcev.
Nagrado za življenjsko delo na področju dopolnilnega pouka slovenskega jezika in kulture za Slovence po svetu prejme Dragica Motik. Dragica Motik je svoje življenjsko poslanstvo začutila že v času študija zgodovine in geografije, ko je kot študentka sodelovala pri terenskem proučevanju priseljencev iz nekdanje Jugoslavije v Nemčiji in njihovem vključevanju v družbeno okolje. Prav ta izkušnja je pomembno vplivala na njeno poznejšo kariero, saj je večino svoje poklicne poti posvetila področju dopolnilnega pouka slovenščine v tujini, povezovanju slovenskih šol s tujimi, reševanju izzivov povezanih z vrnitvijo slovenskih družin ter z migranti v Sloveniji. Z zaposlitvijo na Zavodu Republike Slovenije za šolstvo leta 1988 je Dragica Motik svoje dragocene izkušnje poučevanja slovenščine in slovenske kulture v tujini lahko prenesla v sistem, ki še danes nudi podporo Slovencem po svetu, učiteljem in učencem. S svojim delom je pomembno prispevala h krepitvi narodne zavesti, ohranitvi in uporabi slovenskega jezika, poznavanja slovenske kulture, zgodovine, literature ter domovine Slovenije med Slovenci po svetu ter k njihovi povezanosti z državo Slovenijo. Če se po 40 letih vprašam, kateri so najlepši dogodki ali uspehi v tem mojem pedagoškem poklicu bili, vedno pomislim na srečne, nasmejane obraze od učencev, otrok, ki so obiskovali poletno šolo slovenščine v Sloveniji in tukaj preživeli 14 dni s svojimi vrstniki, pa tudi na mnoge učitelje tujce, ki sem jih pripeljala v Slovenijo s njihovim slovenskim kolegom in so doživeli Slovenijo, ker jo prej sploh niso poznali. In med otroki in med učitelji in tudi med temi tujci so se spletle številne vezi, ki delujejo še danes. Ko mi je kdo rekel, ja, veš kaj, to se pa ne da, jaz sem pa vedno rekla, veste kaj, ni stvari, ki se ne da, vse se da, samo je potrebno poiskati drugačno pot in proti cilju prideš lahko z vseh strani. In to mi je bilo v veselje in svoje delo sem opravljala res z veseljem, z užitkom in nimam nobenih slabih spominov. Vse je bilo lepo in zame ustvarjalno in navduševalno. Nagrado za izjemne dosežke na področju šolstva pripadnikov slovenske manjšine v Italiji, Avstriji in na Madžarskem prejme Andreja Duhovnik Antoni. Pomemben del slovenskega narodnega telesa so zamejski Slovenci in Slovenci po svetu. Ena njihovih osnovnih vrednot in potreb je ohranjanje stika s slovenskim jezikom in prek njega slovensko kulturo. Pri tem je v slovenskem zamejskem prostoru v Italiji prispevek Andreje Duhovnik Antoni neprecenljiv. Kaže se pri kakovostnem poučevanju in umeščanju pouka slovenskega jezika, književnosti in kulture v slovenskih vrtcih in šolah, ter tako tudi pri vzgoji bralne pismenosti in kulture. Pomembna spodbuda je njena vzpostavitev mreže bralne značke v zamejstvu. Slovensko prisotnost na zahodnem robu primorskega prostora od blizu spoznava kot lektorica na Univerzi v Vidmu.
V 90-ih postane na Zavodu Republike Slovenije za šolstvo pedagoška svetovalka za slovenske šole v Italiji in po imenovanju ministrstva za izobraževanje, znanost in šport predstavnica na deželnem šolskem uradu v Trstu za šolska vprašanja Slovencev v Italiji. Dejavnost Andreje Duhovnik Antoni je na prvi pogled zelo barvita, a so vse barve uglašene na skrb za slovenščino mladih v zamejstvu in po svetu. Delovne naloge so me pripeljale na zahodni rob Primorske in Devin na Tržaškem je postal moj drugi dom. Trst živi v mojih spominih od otroštva. Spomnim se mame, ko je brala mehurčke, Otona Župančiča in odzvanja mi glas, ko spustiš se malo više, videl boš Tržaške hiše. V Trstu sem bila prvič, tudi v rani mladosti. Spominjam se prihoda na Obrežje v mesto v zalivu in očetove odločne trditve. Trst je naš. Trst, Tržaška, Goriška in Benečija so zdaj res postali malo tudi moji. Med dosežki na delovnem področju bi težko izvzela trenutek ali dogodek. Mislim, da je dosežek ali pa bolje rečeno presežek, da sem bila v različnih okoljih sprejeta, da smo z vzgojitelji, učitelji, profesorji in ravnatelji postali dobri sodelavci, z nekaterimi tudi iskreni prijatelji. Ob vsem mi je bilo dovoljeno, da ostajam v razredu. Pouk me bogati in delo z mojimi dijaki prenaša njihovo mladostno energijo tudi name. Na svojem delovnem področju bi želela nadgrajevati zastavljene projekte in da bi se slovenska šola v Italiji razvijala in bogatila. Znanje in izkušnje pa bi rada predala nekomu, ki bi znal slovensko šolo ne le razumeti, ampak z njo tudi čutiti, s srcem in dušo. Spoštovani in spoštovane, najvišje nagrade v šolstvu za leto 2021 so podeljene. Hvala lepa, gospa ministrica, hvala lepa, predsednik odbora. Nasmeh vedno prehiti besede in glasba najlepše izrazi veselje. Zaigraj nam orkester, zapojte dekleta. Away with the music of Broadway, be off with your Irving Berlin. I give no quarter to Colonel Cole Porter when Gershwin keeps pounding on tea. How can I be civil when hearing this drivel? It's only for night clubbing South Seas. Oh, give me the free and easy ones that is real easy. And go tell the band if they want the hand, the ones who speak choices. Yeah, give me when I want a melody, looking through the house, then I want a melody. By Strauss, it loves, it sings, the world is in rhyme, swinging to 3/4 time. Let the Danube flow along, and the Fledermaus, give the wine and give me some. My Strauss, my joy, my Jean, my Strauss is the thing.
So I say to Hajaja, Eros, just give me a papa, when I want a melody, living through the house, then I want a melody. My Strauss, it loves, it sings, the world is in rhyme, swinging to 3/4 time. Let the Danube flow along, and the Fledermaus keep the wine and give me song. My Strauss, by John, I G, my Strauss is the thing. So I say to Hajaja, Eros, just give me a papa, my Strauss. Prav je in spodobi se, da dobijo svoj glas tudi cenjeni nagrajenci. V njihovem imenu nam bo spregovorila gospa Jelena Sitar Cvetko. Spoštovana ministrica za izobraževanje, znanost in šport, profesorica doktorica Simona Kustec, spoštovani odbor za podeljevanje nagrad Republike Slovenije na področju šolstva s predsednikom doktorjem Borisom Aberškom na čelu, spoštovani predstavniki izobraževalnih zavodov, ki ste uspeli z nominacijami za svoje kandidate, dragi učitelji in ljubi domači. V imenu nagrajencev naj se zahvalim za nagrade, ki smo jih prejeli. Zavedamo se, da je to najvišje priznanje, ki ga v Sloveniji lahko prejme učitelj, in zato smo počaščeni in hvaležni. Kljub temu, da smo v tem trenutku srečni, pa se zavedamo, da so pred nami stali tukaj številni odlični učitelji in da bodo naslednja leta spet. In da v tem trenutku v Sloveniji uči tisoče učiteljev in da bi marsikdo od njih lahko stal na tem podiju. Vemo, da je znanje največja in neodtujljiva vrednota, ampak tudi vse hitreje pokvarljiva reč. Kakšno znanje bodo tisti, ki jih danes učimo, potrebovali jutri, čez 10 let? Tega mi danes ne vemo. Kako naj torej učimo? Ampak, ali so naši učitelji vedeli, kaj bomo mi potrebovali danes? In zdaj vas prosim, da si vzamete drobcen trenutek in da prikličete v spomin vsak svojega učitelja. Tistega, zaradi kogar ste morda drugačni, kot bi sicer bili. Sama si prikličem v spomin učitelja lutkarstva, pisatelja Lojzeta Kovačiča, ki je v nas usadil veliko ljubezen do lutk z resnim opozorilom v izogib sentimentalnosti. Da je pogoj za umetnost, poleg mojstrstva, iskrenost, neizprosna. Ja, poštenost. Do sebe in s tem do publike, kar je dokazal s svojim delom na področju literature. In to poskušam početi na odru in za katedrom. Mislim, da imamo umetniki in učitelji pravzaprav isto nalogo. Širiti pogled, poglabljati misel in netiti ogenj v srcu. Kadar uspemo ob snovi, ki jo učimo, tudi oblikovati in spreminjati stališča svojih učečih, vemo, da bomo potovali z njimi v njihovo prihodnost. To pa bo avantura, kaj ne? Hvala odboru za podeljevanje nagrad Republike Slovenije v šolstvu za njihovo presojo. Hvala kolektivom in njihovim vodstvom, ki nas pri našem delu podpirajo, kar so pokazali z nominacijami. Hvala našim domačim, ki nas delijo z našimi učenci, za potrpljenje in razumevanje, da učitelji nismo učitelji samo v šoli.
Hvala našim učiteljem, ki so omogočili, da smo danes učitelji mi. Ne končam z besedami mojega cenjenega kolege, izrednega profesorja doktorja Darja Felde na enem od informativnih dni Pedagoške fakultete v Kopru. Potencialnim bodočim učiteljem je rekel tole: če hočeš biti učitelj, moraš imeti rad to, kar učiš. Če hočeš biti učitelj, moraš imeti rad tiste, ki jih učiš. In če hočeš biti učitelj, moraš rad učiti. Vsi nagrajenci to imamo radi in bomo imeli še naprej. Hvala. Najlepša hvala za vaše besede. Ko bom velika, bom čudežna ptica. Ko bom ptica, bom zlata žlica. Ko bom žlica, bom bleščeča kresnica. Ko bom kresnica, bom rumena sončnica. Ko bom sončnica, bom zvezda severnica. In ko bom severnica, si bom vodnica. Po tej pesmi Marjetke Krapeš in koliko je še takih, se lahko vedno vprašamo, so najlepše pesmi že napisane? Odgovor je upesnil Josip Osti tik preden je umrl. Morda se pesmi, ki je nisem napisal, spomni drug pesnik. Ljubiti resnico, častiti lepoto, mar isto ni to. Ni dano poetu iskati v svetu, kar je lepo. Preraščamo mite, navdiha Afrodite, še pena več ni. So zla in krivice, edine resnice, za zgodbe teh dni. So najlepše pesmi že napisane. So se vse ljubezni že enkrat dogajale. So se sladke sanje že obstajale.
Spoštovane nagrajenke, spoštovani nagrajenci, iskrene čestitke tudi v najinem imenu. Upamo, da vam je nocojšnja prireditev pomagala utiriti žlachten spomin na vaše največje poklicno priznanje, ki vam bo še večkrat gotovo priklicalo nasmeh na obraz in naj bo spodbuda tudi v težjih dneh. V pomoč bo gotovo tudi fotografija, preden zemljo odplešete v nov dan. Vljudno vabimo spoštovano gospo ministrico, doktorico Simono Kustec, ter spoštovanega predsednika odbora za podeljevanje nagrad Republike Slovenije na področju šolstva, profesorja doktorja Borisa Aberška in kakopak vas, drage nagrajenke in dragi nagrajenci, da se po naslednji pesmi zberete na odru pri fotografiranju. Na to pa ste seveda vljudno vabljeni tudi na klepet in druženje.